Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni in dobrodošli v novicah na Novi 24 TV. Poslanska skupina Nove Slovenije zahteva sklic nujne seje odbora Državnega zbora za kulturo na temo varčevanja na RTV Slovenija oziroma finančnega reza za tretji program Radija Slovenija, program ARS v letu 2024. Z napovedanimi finančnimi rezi pa bodo prisiljeni za 40% zmanjšati obseg svoje dejavnosti na področju radijskih iger, literarnega programa, snemanj resne in džezovske glasbe ter glasbene produkcije, ki jo vršijo v kuriranih ciklih. Zmanjšati bi morali tudi sodelovanje s festivali in kulturnimi ustanovami, za nekaj mesecev prekiniti prenose bogoslužja ter omejiti kritiko z različnih področij umetnosti. Varčevalni ukrepi vodstva RTV bodo tako najbolj prizadeli mlade perspektivne umetnike, ki jim bo onemogočeno ustvarjanje v slovenski državi, ruši se celoten steber slovenske glasbene industrije, ogrožajo se delovna mesta in obstoj slovenske kulture, še menijo v Novi Sloveniji. Ministrica za zdravje Valentina Prevolnik Rupel priznava, da jih zaostritev zdravniške stavke skrbi. Za petek je sklican sestanek z direktorji bolnišnic in zdravstvenih domov, na katerem bodo pogledali, kako poteka delo v času stavke. Ministrica, ki ni del pogajalske skupine in se pogajanj s Fidesom, zato ne udeležuje, upa, da se stavka ne bo preveč zaostrovala in bo čim prej dosežen nek dogovor. Za petek sklicano nadaljevanje pogajanj za zdravstveni steber jo veseli, saj upa, da bo to prineslo premik tudi v pogajanjih s sindikatom Fides. A zaenkrat kaže slabo, saj so zdravniki napovedali zaostrovanje stavke. Iz Fidesa pa sporočajo, da na pogajanja in predloge vlade, ki že vnaprej kažejo, da je cilj le ponovno izigravanje sindikata in nespoštovanje dogovorjenega, ne pristajajo več. Zahtevajo konkretne zaveze in izvrševanje že dogovorjenega s 1. januarjem, pri čemer so spomnili na vsebino sporazumov, ki ju je vlada s sindikatom podpisala oktobra 2022 in januarja 2023. Med slovensko javnostjo bo završalo, ko bo izvedela, da so veterinarsko inšpektorico Danušo Štiglic, ki je pri odvzemu goved na kmetiji Možgan in še v nekaj drugih primerih poteptala določila 4 zakonov in huje kršila pravila upravnega postopka, premestili v sektor za zdravje in dobrobit živali. Naloga serijske kršiteljice zakonodaje naj bi bila spisati nov celovit zakon o zaščiti živali. Upravni inšpektor Darko Gradišnik je vršilki dolžnosti direktorice za varno hrano Vidi Znoj zato predlagal, naj zopr Štigličevo, ki je novembra lani poskrbela za odvzem 24 glav goveda na kmetiji Možganovih, uvede disciplinski postopek. Štigličevi je bilo izdano opozorilo pred redno odpovedjo pogodbe o zaposlitvi, premestili pa so jo tudi na drugo delovno mesto. Tam naj bi do preklica ostala do konca letošnjega leta, z delom pa bo pričela 1. februarja. Nekdanji predsedniški kandidat Anže Logar je še s preostalo ekipo platforme sodelovanja pričel z regijskimi obiski. Prva je bila na vrsti Gorenjska, kjer se je sestal z župani in podjetniki, saj so ravno oni tisti, ki se najbolj spoznajo na potrebe občanov in občine same. Platforma sodelovanja pravi, da si vse prejete pobude županov želi vključiti v program in ga s tem obogatiti. Na terenu je bila Linda Mozetič. Nekdanji predsedniški kandidat Anže Logar je skupaj s somišljeniki iz različnih strok ustanovil nepolitično, nevladno in nepridobitno organizacijo Platforma sodelovanja. Pričeli so z regijskimi obiski, izmed katerih je bila prva na vrsti Gorenjska, kjer so se sestali z župani, podjetniki in predstavniki zavodov. Lahko rečem, da je odziv zelo dober. In tudi, da preko tega od spodaj na vzgor spoznavamo dobre prakse po posameznih občinah, ki se jih velja uveljaviti tudi pri drugih področjih. V naslednjem letu ekipa platforme sodelovanja načrtuje obisk vseh regij in čim večjih občin, saj želijo prisluhniti županom in na podlagi deljenja mnenj obogatiti program, ki ga pripravljajo. Načrt dela za naprej je, z nacionalnimi javnimi tribunami odpiramo posamezno temo na državni ravni, na podlagi razprav na javnih tribunah oblikujemo nekakšen katalog problemov, ki bodo izhodišče za pripravo končnega predloga odgovorov na te izzive. Osredotočeni bodo na nekaj konkretnih problemov z namenom, da bo Slovenija v naslednjem desetletju naredila razvojni preskok in postala ena izmed uspešnejših držav Evropske unije. Logar je dejal, da bodo iz kataloga problemov izluščili področja z največjim razvojnim potencialom. Torej samo nekaj predlogov in pripraviti konkretne ukrepe, kako do tega priti.
in potem samo to predlagati. Torej, ne želimo vsebovati vsega, ampak samo nekaj konkretnih predlogov, to pa zato, ker v primeru, da se preveč razširi, potem se zgubi fokus teh ukrepov. V pogovorih z županoma in podjetniki so prišli do zaključka, da vse pesti počasnost pri umeščanju objektov v prostor, neodzivnost vlade ter birokracije na zahteve, ki jih imajo občine pri razvoju turizma in ostalih projektov. Podjetniki pa posebej poudarjajo nujnost oblikovanja posebne politike glede zagotavljanja ustreznih kadrov, demografije in pa seveda davkov, ki se posebej v zadnjem letu in pol nevzdržno višajo in s tem dejansko slabšajo pogoje poslovanja podjetij. Ekipa platforme sodelovanja si želi dialog z župani nadaljevati tudi v prihodnosti. Ker so župani z vidika upravljanja z zadevami najbližje dejansko državljankam in državljanom, tudi najbolj občutijo vsa ozka grla, ki so v postopku odločanja in sprejemanja konkretnih ukrepov v tem procesu. Logar je dejal, da se evropskih volitev s platformo sodelovanja ne bodo udeležili, prav tako noben iz odbora ne bo kandidat na drugih listah, so pa veliki podporniki spodbujanja volilne udeležbe. Na vprašanje, ali se bodo udeležili naslednjih volitev, pa je dejal, da še niso opredeljeni. Mi se želimo izogniti temu vprašanju politiziranja dela platforme sodelovanja, ker smo se skupno odločili, da želimo delati na vsebini in v tem trenutku mislim, da ni niti enega med nami, ki bi se ukvarjal s čim drugim, kot samo s pripravo te vsebinske podlage. Datuma za sestavo celotnega programa še nimajo, saj je to po besedah Logarja odvisno od odpiranja različnih tem. Policisti so bili ta teden obveščeni o sumu groženj v eni izmed izobraževalnih ustanov v Ljubljani. Z policijske uprave Ljubljana so sporočili, da so v sodelovanju z vodstvom šole in starši izvedli prve nujne ukrepe za zagotavljanje varnosti življenja in zdravja ljudi ter varnosti premoženja. Obenem pa nadaljujejo zbiranje obvestil zaradi suma uradno pregonljivega kaznivega dejanja. Hkrati so zavarovali dokaze. Drugih informacij o postopku, ki še poteka zaradi interesa preiskave in varstva osebnih podatkov, policisti ne morejo posredovati. O vseh ugotovitvah bodo obvestili pristojno državno tožilstvo. Po neuradnih informacijah pa naj bi šlo za srednjo medijsko in grafično šolo Ljubljana. Nad jugozahodno Evropo je območje visokega zračnega tlaka, ki sega tudi nad srednjo Evropo in severozahodni Balkan. Ob višinskih severozahodnih vetrovih se nad Slovenijo zadržuje oslabljena hladna fronta. Nad naše kraje doteka razmeroma topel in občasno bolj vlažen zrak. Vpliv vremena bo danes zmerno obremenila in občutljivi ljudje bodo imeli manjše vremensko pogojene težave. Po noči se bo predvsem v notranjosti Slovenije spet zmerno pooblačilo. Ponekod po nižinah bo nastala megla. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 2 do 3, v mraziščih do minus 5 stopinj Celzija. Jutri bo delno jasno, več oblačnosti bo v vzhodnih krajih. Najvišje dnevne temperature bodo od 8 do 12, na Primorskem do 14 stopinj Celzija. V soboto in nedeljo bo precej jasno, zjutraj bo po nekaterih nižinah megla. To so bile novice, drage gledalke, spoštovani gledalci. Hvala za vašo družbo. Želim vam lep preostanek popoldneva. Pazite nase in na druge. Mi se znova vidimo zvečer. Nasvidenje.